Zabil. Lep pozdrav, Miklavž. Ja, Miklavž je pa očitno letos res pozn. Kaj bi pa lahko bilo noter? Telefon! Prav, nov telefon imam, svoj pravi telefon. Glej, no glej, kaj pa imamo tukaj? Pazi, to je moj nov telefon in skoraj bi ti padel iz rok. Joj, no. Ti se kar družiš s tem telefončkom, jaz grem pa jest palačinke. Ja, ti kar pejt. Ne morem verjeti, da je telefon izbrala pred palačinkami. Kak čudež, ko itak skos je. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čakaj. 1, 2, 3, 4, 5. Lučka, kje je moj medvedek? Sorry, Ana, ne morem zdaj le. Pridraž pogledat, kjero igrco fajno sem si naložila. Nekaj moraš delati neke naloge, pa glasovati za tistega, kot je sumljiv, da ga izločiš. Ne prid. Lučka! Nujno ga potrebujem in to zdaj! Sorry, nimam časa. Lučka, ali te lahko nekaj prosim? Povej. Bi mi lahko narisala risbo za likovno. Do jutri jo moram oddati in je za oceno. Pa zakaj vsi kar nekaj hočete od mene? Pa glih danc! A ste res vsi ljubosumni, ker imam sam jaz nov telefon? Lučka! Dej mi takoj telefon, pa me posluši. Čaki, babi! Zdaj le je najbolj napeto. Bom počakala. No, poglej, sem že zgubila. Ti si me zmotila. Na, tu imaš ta butast telefon. No, dober. Zdaj pa zadihej, pa se umir, pa me poslušaj. Mislim, da je Miklavž še nekaj pusto za tebe. Resno? Prav upam, da so slušalke, da se bom lahko vsaj malo odklopila in me bote nehali motiti. Listek je. Ti ga preberem. A ja, pa še nekaj sem pozabil. Pametno ga uporabljaj. In ne pozabi, da je resnično pomembno, kako se obnašaš do ljudi okrog sebe. Pa, kako je Miklavž vedel, da me bo telefon takoj zasvojil in bo pozabila na resnično življenje, ki je tako zelo pomembno? Miklavž vse vidi in čisto vse ve. Mislim, da bi se morala vsem upravičiti. To bi bilo zelo dobro. Polona! Jana! Max! Kaj pa je? Polona! Z veseljem bom jedla palačinke. Prosim, daj, namaži mi eno. Jana, tvoj medvedek se skriva pod mojim vzglavnikom. Ti ga bom potem pomagala najti, takoj, ko se upravičim še Maksu. Max, oprosti, lahko nariševa risbo skupaj. Pa zihr boš dobil pol čisto petko. In, babi, na, vzemi moj telefon. Dovolj ga imam za danes. Nočem, da bi me spet premagala skušnjava. Ja, Lučka, tole si me pa zdaj presenetla. Kaj, če ji damo figurico za danes? Zakaj pa potem jaz nisem zadnjič dobil, ko sem igrice igral res cel dan? Otroci, Jane, ne smete narobe razumeti.
Lučki bi dali figurico za to, da jo bo naslednjič spomnila, da igrice na telefonu v bistvu niso tako pomembne kot druženje s svojo najboljšo družino. Tako je, babi! Max tega že ne bi razumel. Max tega že ne bi razumel. Bla, bla, bla. Delala se bom, da tega nisem slišala. Izvoli, Lučka, tukaj imaš Marijo. Vsaka mami se trudi postavljati svojo družino na prvo mesto, tako kot Marija. In v njenem času še niso poznali telefonov, pa so vseeno preživeli. Naj te spominja na današnji dogodek. O, hvala, babi. Kakšna škoda, da nimam pri sebi telefona, da bi figurico slikala in jo poslala sošolki. Babi. To so adventnice. Jezus moj, molim te, Bogma se druga molim te. Se druga